Živijo, nova Mountain Blade epizoda, danes bom pa jaz končen vojsko zbral, ok? To je namen, pa da napademo, ne vem, čara sklele, to bo zelo težko, ampak jaz imam zaupanje, jaz zaupam v naše može, pa da bom lahko dosel di zbral, bomo videli. Najprej, da mislim, go to the keep, manage garrison, čak jaz rabim zdaj nekaj hujšega, v bistvu ne konjenikov, ne, ker za sič so konjeniki dosti za en drag. Zato, pa za sič, ker jaz napadam, se veste, kva je sič, ne. Sič, a bi bilo najboljša taktika, da jaz vse konjenike dam ven, pa dam sam tele kle noter. Dobar, sem enih par teh je kar dosti loserjev, tako da ne vem, če se mi splača zdaj. ma ne, gledajmo kar tako opustiti, pa je to to, a? Hrane imam ogromno, a lahko jaz še kaj naredim? Pamet, ne vem, kaj, daj najprej prodej, kar ne rabim. Tuk da imam plec. Tuk da imam plec za druge koline, hrane imamo ogromno, okej. Okay. To je super, to moram se za zihar prepričati. A slučajno jaz rabam ono urodja, da hitrej kaj delam, če imam slučajno kaj teh toolsov, da hitrej delam. Ne vem, dajmo probat, pa bomo videli. Legolas je tukaj, a so to moji slučajno tamle, ne vem. Zdaj rim pa kljali na kraljestvo, jaz imam ogromen moči, tako da dajmo jo porabati. Kateri naši le 400, 200, nima toliko velike vojske sploh, tako da dej, da jaz vse vzamem. Vse, ki so na voljo, koliko en dan, en dan, en dan, ok, malo bomo počakali. Koliko, o moj bog, jaz imam še Jurija 200 influenca, plus vsak dan ga dobivam zaradi settlement buildings, o ja? Clan members in an army, wow! To je pa dobro, da je vse to dobi, daj pa iti sem, a te lahko ujamem, sem tako preverjam, preden moje ukrepitve pridejo. Uaj, a sem mislil, da še moj pride, on je pa v caravanu, sem čist pozabil. Aha, nas je že 400. Kaj dej, koga ti klek, a caravan loviš, ne vem, a ga lahko ujamemo mi, a je kaj možnost, da ga mi, ne, ni, sej cool, mi smo kle vojska, mi nismo kle, da lovimo tele. Luzar je, kar pejt k men. En je že pa begnil, ni panike, ti kar pobegen. Na, dej pejt k men, pejdi priden, pa še morajo pridet, kakor jaz vem, 500 ni dost, a je to dost. Kje to pogledam? Tukajle? A lahko še nerba je, čak. Ne, se ta bo še pršel k men, ja. A še kakšen na voljo? Ne. Se pravi, en more še prideti en dan, pa še malo, pa bomo lahko začeli. Ok, din ta je problem, ker jaz grem stav, da imajo oni zdaj tako ful ogromno ukrepito. Daj grem jaz kledo, ali kaj manj možnost, da oni pridejo, ne vem. Gremo pogledati. Atilion živja, kako skaj. Wow, volitve za gre... EJ! Oni imajo tudi vojsko tukaj. Kam pa vi? Kva se pa vi pripravljate? 4,3,4, zakaj so oni toliko hitrej? Kaj nas velik več? Ah, že bežijo, luzeri. Čaki, čaki, lahko jaz? Neče ne morem, jaz pa tudi ne morem dobiti. V glavnem, lepo zdrav na video, like, naročite se, hvala lepo za vso podporo, upam, da bote uživali. Ali snemam, preverim, snemam, vse je v redu. Zakaj me ušesa srbijo? V notranjosti ušesa. Pa kje je zdaj v neden? Ok, tale še k nam pride, to je zelo dober. Ok, zdaj pa... Ko bi jih lahko mi nekak prešmunglel, da jih lahko dobi... prehitar je za nas, ja. Kakšna vojska, če vas je to kmal noter? Ma stari, če gremo to zauzeti, smo glih tam nekaj izenačen, a nismo? Pa kvaj z mojim ušesom? Ok, ja... Ma daj sej kar, kaj sej, unce nam bo še pridružil, nas bo besič. Zakaj bi pa sniko noter, kaj bi od tega lahko sploh dubil, daj mi to povej. Daj da probam takoj narediti bariste, pa tiste bariste. Če se le da, upam, da imam že vsaj dost, vsaj malo nadgrejen. Jaz imam uno, če... se res, če branam dobim enega za ston. Hudiča, nisem še toliko izurjen. Imamo pa veliko več hrane, tako da če ne drugega, jih bom stradil do smrti in me totalno briga. Razen če oni ne dobijo zdaj take 700-kratne... ukrepitve, pa me bojo napadili, ampak ni važen, če ne drugega, jih bom se stradil. Prav. Krut tudi znam biti, preveč imam narja influenca za vse, ok, lej. Lahko da dam noter, lej, joj, 16 influenca me bo stradil. Jaz to lahko delam cel dan, ok, cel dan. Hrane imamo za 45 dni, prosim, lepo. Zdaj sem... Ha? Neee. Ne, zakaj smo še z vijoličnimi v vojni? A lahko mapo pogledam? Ne, ne morem. Zakaj ne morem mapiti? Kar neki. Ja, upam, da me nove napadali. Ej! Po moji, da tele bariste dejansko delajo. Zdaj mi bojo eno uničil, sem meni se zdi, da sem jaz več katapulta uničil. Lej, zdaj gremo na vse ali nič, okej, briga me, če mi bojo kjerkoli grad napadali za vzeli unita drugi, ki smo v vojni z njimi sploh ne in kje so. Briga me. Čakaj, mi smo zdaj sam z dvojimi v vojni. Dobar, sej skupno jih lahko uničimo.
recimo. Daj katapulti, uničite vse. Jaz, mislim, treba še, zaradi teh treba še bomo lahko zmagali, kaj bomo že zdaj obzidi uničili, tako da sploh ne rabimo počakati, da jih se stradam, ker to bo itak predolg cajtov. Ja, vidiš, pa lahko počat začnem Battle Ringrame pa to delati, ha? Imamo dejansko ukrepitve štirimi trebušeji, to je brutalno prelahko za nas. Yes! Tolika se njihov katapult zgradi naši trebušeji, sam blank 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 pa ga uničijo. Daj na njega! Na njega! Pridni! No, lahko še tele. Tavar je naredim, vi pa kar pokolite, klele, imate to. Koliko imam red trebušeje? Ha? Koliko dober, ker si dejansko tako bolj napreden, pa ti ratuje. No, nimajo več ščitov, kakor jaz vidim. Se prav, Nik bo rekel gasa. Čeprav bi lahko 4 dni počakal, briga me, ampak gremo gasa, lej. A ne, čak, itak moram še tele, te dvoje, a jih sploh rabim zgraditi. Ne vem, daj še battle, ne, sam itak sem obzidje uničil, tako da gremo lahko na oboje kar noter. Pa trebušeje imamo, tako da, a kar gremo. Ali počakam tri... Ne, gremo. Ne bom počakal, pa jih se sradil, ker sem par jazden človek. Ok, sam gremo. Mal kavice za energijo za gremo. No, spet en paket pričakujem, tako da... Bom zih sred videa mogel jeti bum bum. Če ne grem na ogenj, da jeti pa to. Se bom tudi malo zakuril. Ne, sem se odločil, da hočem malo dobje. Ne, če lahko zakurem za koga, ne. Bo saj bajta bolj topla. Ja, sej... A moram jaz tudi kaj, ali lahko vi, ne vem, a se to zdaj samodejno stre... Jaz ne znam kaj upravljati, sam ne manj štekat, pa delaj, wow. Čaka, ni tako da... Ja, obzidje smo jim že zavzeli, se pravi, mi lahko sam gremo. Battle Ingrama sploh ne rabam, a dobro, uni ga tam vse en poriva. Dan, men lega, men lega. Mogoče, ker je to kenot, mogo... Čak, mal! A lahko ti trebi še i njih zadanejo? Enega je. Ne, ni, to so bili, ne. Aha, te kar napadajo sami. Ma daj kar, dajte, sej vam zaupam, sej znate. Ma ja, kar dajte. Jaz bom pa kle se mal jahu naokol pa jih strelil. Pa mal mi bo legal. Dok mi na upuščic manjkal, pogremo pa spet na jolo smrt. Kot vedno. Kva je? Oj. Ej, tja. Ne se sklant. Priden. 300 damage-a sem mu skor naredil. Pa predvidevam, da so naše enote mal bolj saj ene nadgrejenje od njihovih, ali pač. Naše tudi umirajo. Sem mislil, da bojo te trebušeji kaj več kot njih zadela, veš, pa naredil damage-a njim, ne vem. Pa me, a to... O, dobro, nisem naš gostil. Loj! Loj jih tamle gor! Fazane! Ne vem, zakaj so fazani, pa klicu jih bom fazani. Pa bo, bo, bo! Ej, ha, dobro, da sem se premaknil. Haha. Ni tamle gor še eden. Dan, stop! Yes, direkt v glavo. Veš, no, te mojih strelal, jaz jih bom strelil, če jih bom hotel. Dan. To je prav dobra taktika, draga. Češ te kle, mečevalci v zadi pa strelci na njih. To je dosti dobra taktika. Sem mislil, da bo ful lažji, ker imamo že stene odprte pa vse. Kje? Ja, kle noter me kao zadel, dej ne seri. Dej sam malo, te naši trebušeji, ali te vi kaj zadel, drgač? Ne, te vrata cilajo, okej. Kaj je kle taktika? Ne vem, sam mi moramo itak še veliko ukrepiti. Mi imamo več ukrepiti. A, pa teli prhajo. Ne vem, sem mislil, da bi lahko trebušeji štem začeli streljati, ker so te večina njih. A pa? Sej kle gor greš skoro, ne? Dan, kako smo kej? A lahko iz kle malo strelam? Ne, nič ga sem ustrelil. Sem mislil, ker sem višji, da bi... A pa sej lahko, lej. Mam jaz, bom jaz kle strelil, puste me. Moji bojo se fajtali, jaz bom pa kle malo strelil. Tako ja, kar bežte. Ali kva je to taktika, ne vem, Rickward taktika. Vem pomen... Ej, jes, njihov ga povel, pameten ga sem obol, pomemben ga. Te izgledajo bolj tako, epsko, te moramo najprej ubiti. Da oni morala izgubijo, pa bonuse, pa ne vem kva vse. Ej, kaj še kaj puščic slučajno, grem jaz malo pogledat na okolo. Če ne moram iti na njihovo obzidje, kar je dost. Pa morajo biti kaj še kakšne puščice, no? Dej neki. Kva mi to kumeramo, Madonna? Kva naši treba še i štrajkajo, kle, prav nač pameten ga ne dela. A kle, res nijem benih puščic. Kako žalostno. Škoda. Kaj zdaj mi lahko delamo? A lahko gremo že not... Opala, pardon. Pazi, kle, čakamo, ne vem. No, sej vam gre, no. A te so kaj kle? Aha! Te so pripeljali Battle Ingram pa so rekli, mi bomo sam uničili steno, pa gremo pa se naprej fajtati. Fajn, ne da bodo ta glavna vrata še odprli, da bi imel ja več koncev, da prijemo noter. Pejmo! Jaz sem konjenica. Jaz imam konj in grem čez vse. To je pa ne res, k gospodar prsanov, ki so na koncu. V drugem delu, ki so odjahali ven? Od unga grada, wow. Jaz bom kaj tako umrl, grem staviti, ker se bojo oni zdajle respawnali. Ja, lej, že prihajajo, fajn. Konj peš gor. A, mogoče pa je lahko konj uvera. Zakaj sem to naredil, jaz bom umrl? Au!
Av, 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 av. Jaz bom umrl, jaz sem mrtv. Ni druge, jaz sem mrtv, jaz sem mrtv. Nisem še mrtv. Nisem še mrtv. Zaenkrat še nisem mrtv, to je dober. Zaenkrat. Ne bi me streljt. Jebem, te skor me je ubil. Oh oh. Oh oh. Zakaj sem še sem? Ah, mrtv sem. Nisem še mrtv, dober je. A ker jim klepa obupajo. Super, vikar. Boj, a ker tam bote ne imel strelit? Ne imel strelit, da jim jaz lahko pup. Ne imel strelit. Punk, punk, dej, punk, punk, dej, šmo. Ej, dej mi pušice. Dej mi pušice. Dej mi pušice. Aaaa! Jaz možati kriki. Kao nisem puštic pobral, jaz bom umrl. Spet ne, kjer na tek? A so kle gor so? Kle gor so zih puštice. Ne, niso fajn, ful dober. Še kamnov ni nič, nikoliko neuporabno. Ne, si lahko tako puščice poberem, a ne, da sem tako, pa puste me, zdaj bo samo punk, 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 no vidiš punk, daj še punk, pa... NE! Ah, ni mi ratel, kako slaba taktika, a jaz slučajno spet zgubljam. A, alo? Jaz sem prav vse narobne pobral, po moje. Kako nisem jene puščice kao pobral? Jaz sem pobral. Je naj bi pobral. Yes, končen, daj grem jaz kle gor. Saj bolj varen, ga se počutam. Čak, bom pa samodejno zmagal znat življenja, fajn. Ha! No, ta napad je bil glup. Pa sem res mislil, da mi bo bolj ratel zdaj, kot tudi kaž, ko sem vse te nadgradnje pa to, ne. Čaki, najprej dajmo strelce stran, ker te so najbolj opasni, te bojo mene ubil. Še ena puščica, pa sem mrtv. Bang! Ča, pa bom iz klele lažji videl, lej. Klej, bolj tako, ka snajper pogled. Sam sem falim. Dan. Yes! Kako nam gre dejansko? To je ful čuden, s temi ukrepitvam pa to ne vem, koliko nas je še naših, pa ne vse, a ja, te so prav tam povso, takva. Kje pa so naši danes? A, spet novi val. To je res glupo, ki gre tako po valih. Ja, no, za enkrat gre dosti slabo. Yes, zadanem saj neki. Če ne drugega jih malo ranjujem. Sam ne it na mene, a grejo, ne grejo proti mene, ne grejo. Ne, ne, jaz nisem toliko pomemben, jaz sem sam enka jih strela, kle dol. O, da bi mu jaz granato, o. Ha? Kam so pa strelci? Aaaa! Kam so strelci pobegne? Levo jih. Wow. Kva jaz kle falim unge skor? A malo višji, jo? O, blizu. Lepa. Na mer bod. Kva? Kako zanimivo, a ne? Jaz sem kle zelo slab snajper. Lej ga, no. Pa kva je zmanjalo? Yes, končen. A zdaj mi je spet metko zmanjkalo. Drug pogled, gremo po metke, puščice, isto, straje, isti špi. Se imam puščice vse, ven jih potegen. Lahko bi se zdaj malo regeneriral sem to. Alo? A si vzel? No, daj no. To, kakor ima pa tale probleme z ven puščicami imati, je pa tudi noro. O, medicino sem le, a se zdajle healam slučajno? Sprot, ne vem, a to gre. Pa kva ti naši trebušaj, sem kaj, njihove stolpe strelajo v prazno, itak nič ne naredijo s tem. Dejmo jih. Dejmo jih. Mi bomo zgubili, a imamo še veliko ukrepitev, ne vem. Ok, zaenkrat. Zaenkrat je naših ful več umrl, ful dobro. No, bom se jaz zdaj malo matur tukaj pa streljal. Pjong, pjong. Zakaj za vsazga zahtevati kot dve puščice, da ga ubijem? Na konju je bolj, ker je s hitrostjo, pa, ne vem. Yes, level up. Kar tam lahko stojite, če ne druzga sem jih jaz saj nekaj že ubal, malo pripomorem. Čak, bom jaz v te strelce malo ubal. Ja. Tu je pa naša zračna podpora, jaz! Piu, mogu bi golobe naučiti, kako strelat puščice, nosat puščice pa jih bombardirat z njimi, jep. Tako je, jaz imam zelo genialne ideje in falim. Ja pa kako tok falim? No, saj ne tega. Pa teh je vedno več. Kako je teh vedno več? En bo še tam puščic malo zmanjkal, ali te ima spet nove ukrepitve. In mi je spet puščic zmanjkal. Koliko sem jih jaz, lasnoročno? Jaz sem jih 44 lasnoročno. No, ja. Neki pa je, ne. Sam čakam, da me ena puščica zadane, pa sem mrtv. Olej! Lahko pa teče, ne, druzga. Haha! Yes! To, malo jim zračno podporo uničem, sam ne id prot men. Dan. Yes. Da nauš ti mojih iz tam gor strelu. Zdaj pa moji strelci. Zdaj pa moji elitni vojaki. Zakaj nisem pustil, da jih sestradam? Mogu bi jih sestradat, pa bi lahko zmagal.
A, bi počakal, pa bi jih se sradil. Škoda. No, vsi mogoče dobimo še dosti ukrepitev, da zmagamo. Ne vem, kako to gre. Bomo videli. Upanje ostaja. Jaz še krklele streljam na njih, tako da evo ti upanje. Ne, jih bom sam stolbal. Če se bo dal. No, klej pa res dobro, kamorkoli streljaš, zadaneš. Tako dobro. Ne, če glih ta dobre enote ubijem, ampak jih ubijem. Se te ne grejo pod mene, ne? Ne, ne, ne. Ja, to me zelo veseli, kar se zdaj dogaja. Mene totalno ignorirajo, jaz pa sam šangpang. Kjer sem jaz dober poveljnik, a ne? Jaz samo delač gledam, pa upam, da bomo preživeli. Ah, spet mi jih je zmanjkal. No, dej. Hvala. O, ne, kam so šli? A, tam so. O, ja, klej gor je strel, pazi. Tako. Aj, dol je padel. Pa je umrl, se mi zdi. Če je dol padel, mora umret, Madonna. Yes! Jaz preveč uživam v streljanju ljudi, ki so na mir. Jo, sam en un trebušej bi tamle zadel, pa bi jih 20 bil, Madonna. Alo, kamen na njihovo glavo, vrlo. Ne vem, sej pomagam, le jaz pomagam, za vas pa ne vem. Jaz več ne morem narediti, kakor se matrat svojimi krvavimi rukami. Mogoče imamo pa mi več enot, pa nam bo celo rato, ne vem. Toliko ukrepitev, kakor je klej, je pa kar noro, ne. To je že šesta runda novih ljudi. Jaz sem pa zelo pogumen zdaj, tako na mer klejli. Mogoče mi je pa že strelcev zmanjkalo. Ja, da imajo oni samo še te slabe, mi pa samo še te dobre. Zelo je kan, lej, naši imajo kovinsko opremo. Oni imajo revno opremo. Bomo videli. Jaz še kar delam svoje. Več sem jih obol, kakor vi vsi skup, tako da tišina. Moja taktika je odlična. Slab poveljnik, dober vojak. To je bilo bliz. O, ne, spet. Jena. Kaj ima metke, dobar je. Zdaj grem jaz klele, malo bolj naskrivaj. Da sem ja bolj varen, koliko sem jih že jaz? 82, lasnoročno. Sam jaz sem jih 82. Daj, moj ekipa, jaz jih bom, če ne drugega. No, če bom lahko skozi jih tako streljalo, bom vse obol. Ni najbolj zanimiv. Je pa učinkovit. Ne, sej mogoče pa tlo zmagamo, stari. Jaz imam upanje za naše, dejmo, ne glejmo. Kako je to res dobro, da mi streljati pa pjum, kjer snajper sem jaz zdaj. Joj, da mi je zdaj pol avtomatsko orožje, leka že bežijo nekam. Je to dobro, ne vem, mogoče v tople kraje bežijo. To. NE! Ne, zdaj pa nisem mogel 100, sem 94 sem jih jaz ubol. Oj, kar neki. Prosim, ne mi reč, da bomo zdaj zgubil zaradi mene. Prosim, prosim, mi imamo bolj vojake, prosim, oni bežijo, yes! To je dobro, kar se zdaj dogaja, sam polovit moramo strelce sem... Ja, dejansko smo zmag... Hvala! Hvala, koliko smo jih zgubili? 460 smo jih zgubili! 460! Fajn! To je bilo vredno. Namesto, da bi sam počakal v nešterni... Ajde, pejte vi, kar pejte, vas zaupam, hvala, zmagali smo. Uf, ne, teh zapornikov ne rabim, 55 influenca, dober, pa velik denarja predvidevam, upam. Ej, grad moj, šel Mercy, laj briga me, rabimo Mercy to, zato, da, ker je to zelo pomembno. Kaladok, ja, jaz bi rad bil zdaj šef, drugač, go to the keep, go to the dungeon. Ne, te sam, ne, sam doniram lahko kar nekaj, dej, da ti kaj prodam, če smo glih že kle, da vse to sraje prodam, pa da vidim, koliko bom denarja dobil, ne. No, Madonna, dej kar predaj vse. Še 83 jurčkov, hvala. Pa čak, ti imaš par dobrih konjev, bom jih kar vzel, hvala. Konji so pomembni, pa jaz imam 800 jurčkov skoraj, še malo, par dni pa bo, par dni, okej. Jej. Dej bom jaz kar tole vojsko počas dal stran, pa vi se regeneririte, disband army, tako, evo ga, itak imam influenca, da zanaredim še 10 novih, totalno me briga. Ko pa kaj moje enote, jaz sem jih pa sam 2 izgubil, pošteno, malo se morajo pozdraviti, pa so pa kaj novi, cool. No, to smo zavzeli, da jim pa lahko malo pogledati spet v moje gradove, pa kaj, aj se taj tudi moj, a ne, klele, pa sargotjem, jaj, dej gremo najprej v tale grad, klele. Ja, se lahko greš, ne? Sej nimaš nobenega problema. Čak, s kom smo mi zdaj še v vojni? Rdeči pa teli kle. Aha! No, sej to je pa dost dobro za mene. Teh je dost malo, pa še niso pri mojih ozemljih, tako da jaz sem kar zadovoljen. Gremo najprej v ta grad pogledat, zato ka un bo po moji najmanj napaden, tako da bo dobro, da iz unga par enot vam poberemo. Par kun je nitkov, ker jaz hočem biti hitrej. Dajmo atletiko od level upat, se ne morem več, cool. In to je to zaenkrat, cool. Koliko narja kaj dobivam? Malo se je zmanjšal, v tale tribut se je zmanjšal, zato ker smo v vojni z vsem. Dobar je. A lahko jaz dobim?
Legolas, jaz bom zase do 100 influenca, sam da dobim to in me briga. Briga me, jaz bom vse imel in me totalno briga. Kako ima ta grada v dejansko? Tam ima preveč gradovesih, moram imeti več. Yes! To je moj grad, dej. A ja, dej čak, da grem pol sem preveriti moj grad, če je že moj grad. tri jurje, 400, Madonna, to je pa zelo uspešen mest. Tale čaravas, to je pa zelo, zelo uspešen mest. Rebels, kje so uporniki? Karibus of the Imperium Rebels for... A ja, ne vem, to se kle dol dogaja pred unih tam. Kva pa moj kle dela, lega? So je že da outcast, ti je šel malo na sprehod. Tudi prav, kva se kle tuk dogaja? Courier arrived. O, Valendians hoče umir, prav. Ne, si, kaj? Ne, ne bom. Ne vem, kaj se dogaja, kaj? Ja, vi kar rečete, ja, itak bom mogo... A, s trdečimi, glih prav, mi smo zavzeli to ogroma njihov grad, zdaj pa mir med nami. Yes! Tuk da sem jaz varen tukaj, to je zelo dobro za mene. Plus to, da bomo spet dobil Jurija 300 v tribuje. Damn, danes gre pa vse res dobro. Uf, uspešno. Lako gnarje dobim skor. Aj, 4 Jurija zna enkrat na dan. manage town, kako imamo mi kle? A, lojalnost je spet na dnu, super. Dej reserve, pa pejte vsi na loyalty delat. Je pa dobra stvar, no, nehi to graditi, je tudi nehi, hvala. Je dobra stvar, kaj tale mesto že kar dost nadgrajen, to je full door. Sam ta loyalty ima kar še kar minus 2 zdale. Če to dam, bo plus 1, security, tok majhen, kva? Nearby hideout, moramo hideout uničati, okej. Okay. Bomo pa loyalty povečali, pa se bo vse druzga. Okej, okay, super, super, zaenkrat smo, daj mi sem še klele, go to the keep, manage garrison. A jih sploh nimajo tok velik, ha. Veš, kva sploh nom vzel ven iz teh, ki jih imajo vred stok malo, tako da... Bom kar pustil. Edina škva moramo, tale hideout moram iti uničati, ko uničuje moje stvaritko. Super. Acquire 10 jurjev na dan sem dobil, to sem dobil achievement. A ja, kako pa to zdaj tako full man? E, mogoče brez minusa. Ej, kva se kle fajtate? A ja, z banditi? No, vi se kar... Cool. Attack! Jah, prav, pa dejmo jih uničati, ne? Barbarian Film Champion, ma ja, zakaj pa ne, tje so te najboljši. Dejmo spet en hideout uničati, to ni zanimiv, ampak je potrebno, da so naše vasi vesele. F4, Fire at Will, pa kar charge. A lahko jaz dejansko sam kles stojim, pa počakam, da oni svoje naredijo, da jih pobijajo, pa se bom pa jaz že zun v fajtu. Jaz zaupam mojim vojakom, vidiš, le kaj jim delajo. Če bom najbolj izurjene vojake, valjda jih bom prepustil, no, ne rabam jaz se kles te, lej. No, sej bo, no. Ne, sej cool, bom jaz počakal, da se oni, ne, cool, prav. No, klej sam laufo gor pa dol, če lahko oni vse naredijo, cool, jaz sem šef. Kaj zdaj, ja moram iti bliži, ker to pa res že dolg časa traja, ne, kaj se kaj dogaja. Znater, ta pošta pa res dela na zanimiv način. Danes ti bomo parpelali enkrat, danes dobiš paket, super, daj danes. Zdaj cel dan moram, a? Bo paket, ne vem. To je prav vsakič je druga ura. Dehaj, Laluni, oni saj povejo, ob kjeri uri, pa so pol ure poznej ponavadno, ampak saj veš, približen. A ne se ubijajo. Mogoče moram jaz odbliz prijati, da se questnem. V glavnem, joj, itak sem doma, tako da ne vem kva, jamram. Zato imam pa to sansko službo, mogoče dnar ni najbolje, pa sanska služba v benem. Hvala, ker gledate moje videe, res cenam. Pejmo se daj v pokol. Se ne, zdaj sem jamro v njih, zdaj bo z jih takoj pršal poštari, tako je ponavad pri men. Jej, a se gremo fajtat, a bo zun zdaj ven prš, a ne moram jaz. A ne, dejansko bi lahko sem tam stal. Cool. No, dobro, da vem, za na drugič, ko bom mogel to nadležno misijo narediti. Ne da se mi teh parih ubijati, jaz sem že preveč od tega, jaz sem kralj že skoraj. Škoda sem dobil idejo, kaj če bi jaz pol dejansko probil nekako dobiti večina gradov až od našega kraljestva, pa se šele uprl in, a veš, s tem bi jaz obdržil, ne vem, 10 gradov, če se da. Ha? Pa da na kraljestvo sam še 2, ne vem, a to se da, spratko, ne vem. To je samo ena izmed idej. Jaz moram postati kralj, okej? Okay? Jaz hočem biti kralj tega kraljestva, jaz ta glaven. In zdaj ne vem točen, kako je najboljši način, da se to naredi. Obenem pa gradim to kraljestvo kot najmočnejšo kleno okol, tako da vojno s temile je problem, ker smo dejansko... Ja, problemi. A zdaj? A so zdaj bolj veseli? Ne vem. Mogoče zdaj manj minus dobil. Cool, dej grem jaz zdaj v Ungrad tam. Ne me motat, moram iti kaj. Iti. Laufat. Pokunjenike moram, ker tale hitrost 3-0 je res polom. Ampak je toliko vojske pa vsega, da je kar je. Čak, zdaj smo sam še s telimi enimi v vojni, fajn, pa že tako smo ful boljš od njih. Aha, kam gremo, kaj gor? Super, co? Super, dejansko bom šel jaz lahko malo gor tako zauzem. Fajn, se bom jaz pridružil eni vojni, pa gremo gor. Super, to bo v naslednji epizodi, danes gremo klele enote, pa še en turnirček hočem.
doma, ja danes vse delal. Min, a ja, daily chain sem mislil, da je minus 4 ure, sem skoraj postal, ha? Hel, na pomoč? Ok, rabam konje. Heavy horseman, predvidevam, da je to to. Skava, v matro, kako imam kle konje, v res ogromno, še 50 na voljo. A sem zdaj kaj hitrej, da je, 4-0, prej sem bil 3, a ne, se mi zdi. Neč, pejmo počas gor, prod vojnam, sam če grem najprej v lageta po... Wow! Le, koliko je looterjev? Kva? Daj, to pa moram iti, če to pa jaz zanimiv. Le, koliko je looterjev, pa še podnev je, hvala bogu, pa naravnem je. Pa po moji so debili in bojo šli direkt vame, tako da jih bom lahko sam strelci pokusil. To je pravna sanska misija za strelce. E, malo je tmano, ni pa čist. Kje pa so, a bojo glih tamle za hribom prišel, da vidim, kaj im je taktika. Dobar dan, glih ta klub hrib, me bojo samo od spod presenetil, kle, whoop. Ja, poglej, jep, to je ta taktika, nič, grem jaz kar nazaj, bom počakal, jaz sploh ne rabam nič delat. Zdaj bi lahko sam konjenike spustil, pa bi vsi umrel, ampak ne, jaz hočem, da jih naši strelci pokusijo, tok zaupam v njih. Strelci, ale take, pa viš kva, dej kar počas meti in ke strelate, pejte malo naprej, tak je, tak zaupanje imam, imam v vas, madona, no. Njemoj, ooo, kva pa to dobro zgleda, to je pa res nekaj najboljšega, gled to, pa, to je pa direkt iz filmov. Klele so oni, vilinci, tam pa orki, ki plavajo proti njim. In umrejo. Dejte jih, da že bežijo, dej konji kar pa te isto gasa, ki vem, da bojo bežal začel. Vsi gasa. Dejmo jih! Ojoj, zdaj bojo konji se sam zabilo v njih, pa so oni mrtvi. Dejno, to mora biti tako najlažji uboj ever. Vedno, zaskos. Ja vem, da bežijo. Dobre, pustimo te 4, ki bo hočel zbežati, prav. Tem dam upanje. Ni panike, bom da up. Sem prijazen, čel. Hvala za vas, ta lud, zelo pomembne stvari. Tem, skoraj imam 800 jurjev, hudo. Kva to pomeni, da v bistvu jaz imam denar, zakva ne bi še naredil enega partija? Ali pa tem, povečal, koliko imajo lahko plače, tako da imajo lahko več ljudi pri sebi in vse in smo tako močnejši, a ne? Ajde, bom sam za enkrat jim plačal povečal. Neutral, defensive, dej boče ti neutral. Near hideout, te so pa v garrison. Aha, tem, ja, cool, super, ca. Si lahko še kakšnega tega člana imam, ja še enega lahko dobim pol. Okej, no enega bom mogel še nekje najdet ali nekaj, to je cool. Ja sem jaz dejansko enega zgubil, en je bil ranjen, pardon, cool. Kam gremo? Jaz bi šel raj do Kaladoga, ker Kaladog je ta glava in njemu se splača v Ritles, to je moj mota. Veš koga, nič turnirja, zerim kar do Kaladoga, ker vidim, da bo šel on direkt na grad, ko da moram pohiteti. In to bo to za današnjo epizodo, naslednji bomo pa v imperij po moje uničil. Hvala lepa, ste gledali ta video, like, naroč se, lep dan še naprej, se vidimo drugič, čau bav.